kak kardio trening delati za porabo maščobe, za boljše počutje in za oblikovanje postave. Svetujem ti, da ne delaš klasičnega treninga, kaj se pravi klasični trening, tek, kolo ali kaj podobnega. Svetujem ti, da narediš kombinacijo vaj za moč. Zakaj? Zaradi tega, ker boš s tem vplival na to, da oblikuješ postavo, poskrbiš za aktivacijo mišičnih vlakn in s tem oblikovanje postave, ohranjanje mišic in s tem telo spodbudiš, da res porablja maščobe. Spravi, to je optimalno, da naprimer v 30 minutah narediš tako za srce, tako za zdravje, tako za boljšo regeneracijo, kot za oblikovanje postave. V primeru, da delaš klasičen kardio, boš poskrbel samo za srce, samo za dolo malo porabe maščobe, ampak ne pa za tisto pravo oblikovanje postave. In zaradi tega je za 90% ljudi boljša varianta kombinacije vaj za moč in kardio treninga. Za 10% tistih, ki pa želijo še dodatno kardio ali pa se želijo s tem samo odklopiti od vsakodnevnih skrbi, potem pa le s tekom naprej. Upam, da ti je ta video koristil, če ti je, mi ne pozabi slediti.